Lepo pozdravljeni. Kaj vam retrogradni Merkur prinaša v mesecu novembru? To je skoraj cel november v fazi retrogradnega Merkurja, tako da vse, kar imate za narediti dobrega pred decembrom, v bistvu morate narediti do 8. novembra. 9. namreč že vstopi Merkur v retrogradno fazo in bo zaustavil vse načrte, pošto, telefone, vsa komunikacija bo šla počasneje, napake se bodo pojavljale, tako da res ni dober čas za kakršnekoli nove začetke. Od 9. novembra pa vse do 29. novembra. Tako da tole smo pravočasno vam dali na znanje, da se lotite tega na drugačen način. Ampak kaj pa vam prinaša faza retrogradnega Merkurja, ki gre iz Strelca v Škorpijona? Pogledamo po horoskopskih znakih za vsakega posebej, da vidimo, kaj je smiselno, kaj se morate ali naučiti, ali spoznati, načrtovati v tem času, kar vam bo spremenilo življenje na bolje. To je edini smisel teh faz. Da nekaj spoznate, nekaj v sebi prepoznate, kar vam potem spremeni življenje, zato snemamo te videe posebej v tej smeri. Ovni, v času retrogradnega Merkurja od 9. novembra pa do 29. novembra imate ovni priložnost prepoznati svoj klic, svojo energijo, svojo kreativnost in ne glede na to, kako mali so vaši začetki, boste spoznali, da je potrebno se osamosvajati, hoditi v pravi smeri, zelo boste senzibilni, Kiron je še vedno v vašem znamenju in ga retrogradni Merkur eskalira, se pravi, da boste zelo občutljivi v smeri, kaj vas bo kdo kritiziral, vam svetoval po narekovajih, kakršnekoli vplivi bodo na vas imeli velik vpliv, kar pa pomeni tudi to, da boste ob koncu retrogradnega Merkurja 29. novembra bolj sproščeni, pocelili si boste svoje notranje rane na temo sodb. Drugi vas ne bodo mogli več se dotakniti s svojimi sodbami, šli boste svojo pot sproščeni, brez reakcij, kar bo se dobro poznalo na vašem zdravju in na vaši službeni poti. Retrogradni Merkur vam torej daje darilo, da pocelite stare rane. Če so vas v otroštvu sodili, boste ob koncu retrogradnega Merkurja kot novi šli naprej in stare energije ne bodo imele več vpliva na vas. Biki, imate v času retrogradnega Merkurja v novembru priložnost se sprostiti. Prišla bo na plano strast in prepoznali boste svoj način zatiranja samega sebe. Biki ste veliko bolj strastni, kot pokažete to navzven, in v času retrogradnega Merkurja lahko, da bo strast prihajala na plano, spontano, direktno, jasno, lahko, da boste v času retrogradnega Merkurja skočili čez plot, ali se bali, da bo vaš partner skočil čez plot. V glavnem, v vsakem primeru šlo bo za intrige v odnosu, za strast, za iskrice strasti in za razmislek o tem, zakaj sebe in druge maltretirate okoli ljubosumnosti, okoli tega, da ne zaživite iskreno in srčno svoje življenje. Po končanem retrogradnem Merkurju boste biki bolj sproščeni, bolj poglobljeni v svoje čustva, bolj hvaležni za svojega partnerja, samski pa boste bolj jasno vedeli, kaj si želite in zakaj si želite prav takšno osebo ob sebi, kajti bolj boste poznali sebe. Dvojčki, boste v času retrogradnega Merkurja v novembru prepoznali svoje prehitre nagibe, zarekli se boste 100-krat, obljubili 1000-krat, nič ne boste mogli svojih obljub držati, tako da pazljivo v službi, kaj vse boste dvojčki obljubljali, ali v šoli, ali v svojem delovnem okolju, ne obljubljajte ničesar od 9. novembra do 29. novembra, ker se lahko vam to nekako vrne na slab način, da boste resnično mogli vse to speljati in pofurali boste potem svoje prave cilje, prave želje. Tako da dvojčki, naučili se boste razmisliti, poglobiti svoj način razmišljanja in komuniciranja ter se bolj jasno in čisto postavili zase, kar vas bo osrečilo, ni nujno da druge, ampak vi boste bolj svobodni, ker boste končno povedali tisto, kar res želite.
Raki, v času retrogradnega Merkurja boste imeli priložnost pokazati svoje lepo srce, svojo lepo naravo, odprli se boste temu, kar vam daje družba, kar vam daje življenje, pri tem pa bodite pozorni, da ne komunicirate nekaj drugega. Če bodo vaše misli, besede in dejanja usklajeni, potem boste to fazo retrogradnega Merkurja dobro preživeli in to vam bo dobra popotnica za naprej v svet in boste potem enako uspešno zacveteli v prihodnosti. Če pa boste to fazo retrogradnega Merkurja od 9. novembra pa do 29. novembra ne boste govorili tega v skladu s svojimi čustvi in dejanji, se pravi, da bo prišlo do neharmonizacije med besedami in dejanji, ne boste govorili tistega, kar mislite in ne delali tistega, kar govorite, potem bodo težave in bo to eskaliralo na veliko v javnost in se bo pokazalo, kje v bistvu je potrebno, da vi uskladite svoje notranje izražanje, misli in dejanja. To bo za vas pomembno spoznanje in če ste pomirjeni s sabo, če govorite in iskreno, kar mislite, kar čutite, potem se bo vse dobro išlo, sicer boste imeli malo drame. Levi, v času retrogradnega Merkurja se bo pokazala vaša globina, vaša strast. Zelo boste posvečeni svoji družini in kar naenkrat boste spoznali, da vas družina dolgočasi. Ni treba to povedati domačim, ampak od 9. novembra do 29. novembra boste levi prepoznali, kako vas obremenjuje razmišljanje o družini, kako se pretirano posvečate družini v mislih, tudi v besedah, v dejanjih malo manj, tako da boste ob koncu retrogradnega Merkurja še kako z veseljem šli v službo, zelo boste sproščeni v komunikaciji, veselili se boste potovanj in spoznali boste, da niste tako tipičen družinski človek, kot ste se imeli in tudi boste nehali v bistvu o tem tako govoriti, kajti spoznali boste, da ja, vsak človek je najprej zase individuum, potem pa se lahko srečni povezujete, da ste vsi srečni. Ne morete pa vi osreči drugih in to vam bo postalo jasno v času retrogradnega Merkurja. Device, v času retrogradnega Merkurja boste imele kar precej dela s sabo in z okolico, kajti pretirano, če še niste naredile domače naloge v prejšnjih retrogradnih Merkurjih, potem se bo seveda isto prihajalo na tapeto. Pretirane obsodbe bodo povzročale reakcije in ljudje se vam bodo instinktivno umikali. Tisti, s katerimi želite sodelovati, pa v bistvu jih že vnaprej obsojate, se bodo umikali. Do sodelovanja ne bo prišlo, kar vam bo potem povzročalo tudi težave v organizaciji, lahko tudi v zdravju, tako da device pazljivo, če boste presegle svoje norme razmišljanja, da ne boste vnaprej zračunale vse napake, vse slabe lastnosti od ljudi, potem, če se boste sprostile in dale priložnost ljudem in tudi sebi za drugačno življenje, potem boste lahko zelo srečne in zadovoljne v svoji službi, karieri, tudi več energije boste imele in končno boste imele vpliv tam, kjer je pomembno pri sebi in svojem okolju. Tehnice, tale retrogradni Merkur vas bo malo obšel, poglobljeni boste vase, čutili svoje življenje, naučili se boste, kako se ne vpletati v druge, to vam že gre in bo tale retrogradni Merkur mogoče za tehnice najmanj pomemben. Ukvarjali se boste s svojimi kreativnostmi, tudi svojo ljubeznijo, ampak na bolj poglobljen način in po času retrogradnega Merkurja boste še bolj prepričani v to, kar želite početi, kje ste in kdo ste, ter kaj si želite početi tudi v službi. Ne boste se pa več toliko obremenjevali, če vas drugi sprejemajo takšne, kot ste, ampak boste kreirali svoje življenje naprej po svoje. Malo vas bodo videli po čudaško, ampak nič hudega, čas je tudi, da se to navadite.
Škorpijoni, za vas bo tole bolj burni retrogradni Merkur, namreč Sonce, črna luna bo v vašem znamenju in potem se bo še Merkur vrnil v vaše znamenje, kar pomeni, da boste imeli popolno notranjo katarzo, notranjo presnovo, preobrazbo, razmišljali boste o vsem živem, še najboljše, če razmišljate o sebi, o kreativnosti in o seksu, o tem, kako na to vse skupaj gledate, ali ste srečni ali niste srečni, predvsem se treba iskreno pogovoriti sami s sabo in če bo vam to uspelo v času tega retrogradnega Merkurja, boste ob koncu novembra zadovoljni, srečni in z novo energijo šli naprej. Pomirili se boste z vsemi strahovi v vseh odnosih, lahko boste načrtovali in z lahkoto tudi sledili svojim ciljem, kajti čutili boste, da ste svobodni. Strelci, boste v času retrogradnega Merkurja imeli tokrat pa občutek, da vas nekaj vleče nazaj, ker vas bo zares. Vse, kar se bo štartalo, se bo ustavilo. Od 9. novembra do 29. novembra nič ne bo šlo tako, kot si želite. Kljub temu, da bo Mars v vašem znamenju, boste imeli voljo, željo, ampak nič ne bo šlo tako, kot bi si vi želeli. Tako da boste kar precej nesrečni, jezili se boste na otroke, na partnerje, na svoje bližnje, na koncu tudi nase. Ampak po 29. novembru boste spoznali, da je veliko boljše, če se ne jezite na vse ostale, ampak samo naredite, kar je potrebno. Nehali pa boste računati na druge. Veliko bolj samostojni boste po času retrogradnega Merkurja. Od 29. novembra lahko, da se boste odločili za samostojne projekte ali pa solirali tudi v skupini, kajti prepoznali boste, da res ne morate računati na druge ljudi, da bi naredili to tako dobro in tako hitro, kot si vi želite in kot ste vi sposobni narediti. Tako da vam bo ta retrogradni Merkur velika sprostitev in boste tudi dosegli potem lepe uspehe. Kozorogi, v času retrogradnega Merkurja se boste ukvarjali predvsem z odnosi. Pomirili se boste s tem, kdo je ob vas, zakaj je ta oseba ob vami in kdo ste vi. Tako da v času retrogradnega Merkurja, torej kdo in kakšnega partnerja si želite, ne pozabi, da je vaš partner odsev komunikacije, ki jo imate s sabo. Tako da, če se želite v partnerstvu karkoli boljšega pogovoriti ali ste samski pa želite odnos, se pogovorite s sabo najprej, kaj zares želite in če ste tako popolni, kot pričakujete od partnerja, potem super, vas čaka ravno takšen od 29. novembra naprej. Vodnari, v času retrogradnega Merkurja se boste končno sprostili, spočili. To je dobro obdobje od 9. novembra do 29. novembra, da se relaksirate, sproščate, da izrazite svojo ljubezen, naklonjenost, da se pokažete tudi kot čuteče bitje, ne samo kot stroj za delo. In da pokažete tudi svoje napake, svoje šibkosti prijateljem, znancem. Ni potrebe, da ste popolni in če bo to spoznanje na koncu retrogradnega Merkurja, boste zares svobodni. Svobodno je namreč biti ranljiv, občutljiv in nepopoln, kajti popolnost ne obstaja, obstaja samo zaščita, da se to ne vidi. Tako da vodnari boste sproščeni po 29. novembru, ko boste spoznali, da nihče ni popoln, celo vi ne. Ribe, prihaja obdobje, ko se boste aktivirale in retrogradni Merkur vam bo dal številne ideje, ki jih ne skomunicirajte takoj. Pišite si jih v svoj dnevnik, pišite si jih v magični planer, pišite si vse, kar vam bo prišlo na plano, ogromno bo idej, polni boste navdiha, navdušenja, namreč ogromno podpore imate ravno zato, da dobite načrt za večletno kreativnost, večletne spremembe. Pišite si jih v vseh pogledih, kajti ko bo konec retrogradnega Merkurja, boste šli v realizacijo in če ne boste vsega zapisali, se vam lahko zgodi, da najbolj dragocene ideje izgubite, gredo z vašimi mislimi in zginejo. Tako da obilo podpore v vsem znakom želim in pa naj vam bo to obdobje res tako plodovito, kot je lahko. Preživite ga v miru in harmoniji s sabo. Srečno!